Kje začeti po takšnem filmu, je bilo tudi moje vprašanje in sem si najprej dovolil en tak kratek opis strani režiserke. Namreč švicarska režiserka Petra Volpe je v tem filmu zapisala: "Vrsto let sem živela z medicinsko sestro in vse, kar sem v tistem trenutku počela sama, se mi je zdelo precej banalno v primerjavi s stvarmi, s katerimi se je vsakodnevno soočala ona. Smrt, bolezen, osamljenost, starost. Tu so bili trenutki veselja, a tudi trenutki obupa, ki so izvirali iz strukturnih težav zdravstvenega sistema. Vedno večje breme kadrovskega primanjkljaja, pomanjkanje priznanja in neizprosen pritisk so v njej pustili globoke sledi. Mislim, da bi moral biti poklic eden najbolj cenjenih in spoštovanih v naši družbi. Ti ljudje skrbijo za nas, ko smo bolni in stari, ko smo najbolj ranljivi. Vsak dan nosijo velikansko odgovornost, zato sem želela posneti film, ki bi slavil ta poklic." Kako ste doživeli film? Je režiserki uspelo na ta način predstaviti poklic, kot si ga je sama želela? Ja, moram reči, da se me je film zelo dotaknil tudi kot nekoga, kot zdravstvenega delavca, ki sem v sistemu delala 27 let. In odraža nekako stanje lahko v katerikoli slovenski bolnišnici in tudi stiske slovenskih medicinskih sester danes nazaj in nam seveda odpira oči, kaj izgubljamo s tem, ko, tako kot ste rekel, ne dajemo priznanja poklicu, ne damo veljavnosti, ne znamo tudi ustrezno to ovrednotiti v evrih, in pa na drugi strani ta neodzivnost ključnih deležnikov kajti na to stanje v slovenskem zdravstvenem sistemu ali pa tudi je enako v Evropi in v svetu, opozarjamo tudi skozi strokovno organizacijo že več kot 10-15 let, ker to, se pravi ti demografski premiki, povečanja, mislim večja prisotnost starejših v zdravstvenem sistemu in pa tudi socialnem varstvu. To dostikrat pozabimo povedati, da so medicinske sestre tudi tam prisotne. Vse to vpliva na breme zdravstvenega sistema in brez vložka v ljudi, brez vložka v zdravstveni sistem seveda ne more biti ustreznega tudi, bi rekla, rezultata. Najlepša hvala za uvodne misli. Mislim, da bomo se marsičesa od tega še dotaknili v nadaljevanju. Gospa Martina, kako lahko vas vprašamo, kakšen je bil vaš vtis o filmu, koliko se vam zdi, da je režiserki uspelo pokazati pomembnost poklica? Najprej bi rekla brez besed. Sama nisem medicinska sestra, sicer sem zdravstveni delavec, ampak nikoli nisem delala v praksi. Marsikdaj ob gledanju filma sem resnično požrla slino takole. Sem pa ugotovila, da so moje besede ob prvem študijskem dnevu vsako leto študentom prvega letnika, so namreč moje besede te: zagotovo ste srčni ljudje, ker ste si izbrali poklic zdravstvenega delavca. In danes so se te moje besede samo potrdile. Kaj vse doživljajo, ne samo medicinske sestre, tukaj so še drugi zdravstveni delavci, si ne moremo niti predstavljati. Ob gledanju filma sem večkrat pomislila, upam, da ni vsak dan tako. Najlepša hvala. Ja, najbrž je res za zdravstvene delavce nujno, da jih ni strah krvi in da imajo izjemno mero empatije. Gospod Keber, kako ste vi videli film, kako se vam zdi, da je izpostavil pomembnost poklica? No, jaz filma ne bom ocenjeval po njegovi kakovosti, po zasedbi, po igranju, po režiji. Superlativi o tem so bili povedani že prej. Rekel bi pa, jaz sem dolga leta delal v intenzivni terapiji in presedel s sestrami veliko noči in bi lahko rekel, da film zelo realno prikazuje stanje, ki ni izjemen dan, ampak je v bistvu običajno stanje. Je že res, da so se nekateri dogodki v tem filmu, tudi zaradi tega, ker je pač film 2 uri, so se nakopičili skupaj, ampak dejansko bi lahko rekli, da to prikazuje normalen dan v življenju zdravstvenega osebja, seveda posebej medicinskih sester in medicinskih tehnikov, in da ta zlom, ki ga vidimo, ta film ima pravzaprav nekaj ravni.
najprej zlom posameznika, čeprav kratek in ponovno pripravljenega na naslednji dan. Potem prikazuje v bistvu na zelo pozitiven način poklic, ki je tako pomemben, pa kljub vsemu tako malo cenjen in tako odrinjen. In seveda na koncu se moramo vprašati, kaj je z družbo, kaj je z vrednotami v družbi, ki na ta način razporeja ljudi v neke lestvice, da so to lestvice, ki sledijo nekemu finančnemu uspehu, ki sledijo temu, kdo bo ustvaril več profita, ne pa da bi odnos do posameznika, priznanje temu posamezniku bil odvisen od tega, kaj dela za druge. Najlepša hvala za uvodne misli, odlično ste izpostavili. Mislim, da 3 ključne teme, ki se jih bomo poskušali dotakniti v pogovoru. Eno je seveda osebna drama, ki jo doživlja tudi naša glavna protagonistka v filmu Florija. Kar se tiče njenega občutka in pa nasploh občutka zdravstvenih delavcev. Anita, kaj lahko rečete, kakšna je situacija glede medicinskih sester, kaj bi morebiti rabili od odločevalcev, da bi bili delovni pogoji boljši? Kako bi torej lahko nekdo drug poskrbel zanje, medtem ko one tako odlično skrbijo za nas? Koliko časa imava? Mislim, da kakšno minuto. No, jaz sem hotel povedati, da v filmu je zelo lepo prikazana ta večplastnost oseb, ki delajo v zdravstvenem sistemu. Vse večina jih je takih, se pravi, poleg tega, da so strokovni, imajo vrsto tudi drugih nekih človeških vrlin, ki so nujni za ta poklic, empatičnost ste omenil, potem tudi to zagovorništvo pacientov, vidite, da se tudi ukvarjajo svojci. In v takem tempu marsikaj izostane tistega, kar bi bilo tudi njeno osnovno delo, temu rečemo neizvedena zdravstvena nega, ker ni časa, se tudi zgodijo napake. Kaj bi mogli v sistemu narediti? Zdaj, če tako zelo ponastavim, tle so kolegice, vidim medicinske sestre, tam mladi, ki bi mogli slišati, so šli ven, jaz bi rada, da bi oni slišali, a veste, zato, ker mi vemo, kako izgleda zdravstveni sistem od noter, ampak tisti, ki ga pa zdaj od zunaj gledajo, pa mogoče tega ne vidijo, mogoče enkrat, ko bo kakšen svojc tam v bolnišnici ležal, pa bo potreba po kadrih pa je velika. Tako zelo na hitro bi rekla, da je manko medicinskih sester in zdravstvenih tehnikov v Sloveniji ocenjeno okoli 20 do 25%, se pravi, to je 3 do 4 tisoč ljudi. Ta moment okoli 26 tisoč jih vstopa v zdravstveni sistem vsak dan. Mi nimamo orodja, da bi to izračunali za vse nivoje zdravstvenega varstva, to govorim zdaj samo o bolnišničnem nivoju, se pravi na takem nivoju, kjer dela ta naša medicinska sestra. In pa, da bi, se pravi, to je en tak zapleten krog, pomanjkanje kadra, delovni pogoji, več delovnih obremenitev, če ni kadra, se pravi zagotoviti toliko kadra, da je lahko nekdo tudi doma, da ne rabi delati nadvor, da ne rabi priti vsak dan v službo. To so delovni pogoji in v eni raziskavi, bili smo del ene večje raziskave, je denar slovenskim medicinskim sestram bil šele na 5., 6. mestu ali pa še, mislim, da celo na 7. Se pravi, vse tisto, kar spada v delovne pogoje, odnosi v kolektivu, priznavanje druge poklicne skupine, možnost napredovanja, možnost izobraževanja, vse to so neki dejavniki, ki medicinske sestre v Sloveniji bojo zadržali ob pacientu ali ne. Tako da, se pravi, izračun kadra, koliko sploh potrebujemo medicinskih sester, ker danes nažalost to ne vemo, nimamo tega orodja. Ko bomo to imeli, bomo lahko izračunali, koliko jih rabimo na posameznih oddelkih, ker tudi to danes ni sprejet, ta kadrovski standard in normativ, in na podlagi tega jih bomo lahko tudi uspešno število izobrazili. Je pa pri nas isti problem, kot ste tudi prebral v zaključku filma, veliko mladih, čeprav to ni deficitaren poklic, se pravi, so vpisna mesta še polna, ampak deficitarnost je zaradi tega, mislim, pomanjkanje zaradi tega tudi veliko, ker mlade medicinske sestre, ki so v delanem okolju leto, 2 ali pa 3, to pokažejo nacionalne in pa tudi druge raziskave, uhajajo iz poklica. Se pravi, zapuščajo poklic, grejo čist ven iz poklica v drugo neko gospodarsko panogo ali pa grejo zaradi pogojev dela
lažjega delovnega mesta ni, ampak je drugačno, ne. Tako da tle imamo inspektor, tako kot sem rekla, pogoji dela, seveda tudi plača je zelo pomembna. Tako da inspektor za deležnike, mi to ves čas opozarjamo, ne, ampak lahko rečem, da nismo vedno slišani. Najlepša hvala, odlično ste strnili v bistvu glavne izzive. Mogoče, Martina Oder, dobro izhodišče za najino vprašanje in sicer me predvsem zanima, kakšno mnenje imate o tem bodočem zdravstvenem kadru, kako ocenjujete sami, imate seveda stik to novo generacijo mladih, ki bo prej ali slej v vlogi medicinskih sester oziroma zdravstvenih tehnikov. Veste, ni zgodbica, je dejansko stanje, ko srečaš dobesedno v trgovini Hofer bivšo študentko, diplomantko, jo prepoznaš, sicer ne poznam vseh 1600 študentov, in vprašaš, zakaj. Točno to, delovni pogoji. In kot je povedala Anita, je plačo navedla na 3. mesto. Tudi se bojim, da današnja mladina, ne vem sicer, zakaj izberejo ta poklic, ampak potem, ko iščejo službo, je pa kar naenkrat, pa ne bi vikende, pa ne praznike, pa ne nočne. Torej, večplastno. Kar se tiče pomanjkanja kadra, ne bom trdila, kot Anita pravi, podatki niso dostopni za vse ravni, ampak jaz menim, da izobrazimo dovolj kadra. Ne znamo ga pa zadržati v panogah. Ker po moji oceni vsako leto diplomira med 400 in 450 medicinskih sester. Kam gredo? Drugi poklici oziroma v druge branže in pa čez mejo. Čeprav, kot vidimo, tudi drugod ni situacija nič bolj rožnata, mogoče plačilo. Tako da. Obstaja kakšen način, kako bi jih lahko zadržali v poklicu oziroma ali se sploh zavedajo, kakšni bodo izzivi, ki jih čakajo, ko se odločijo za poklic? Bi rekla, da ja, ampak kje je tisti korak, tisti trenutek, ko se pa odločijo, da pa tega vse glih ne bi počeli celo življenje, pa ne vem. Anita, rekla si po 2-3 letih službe, da odhajajo. Torej, so delovni pogoji tisti, ki so razlog. Predvsem pomanjkanje kadra in preobremenjenost v vsaki posamezni zmeni. Gospod Keber, prej ste mi majčkeno namignili, pa tudi v vašem prvem odgovoru ste to izpostavili, da seveda gre tukaj tudi za vprašanje vrednot, ki se jih moramo dotakniti kot družba. Kako bi mogoče sami lahko povzeli po eni strani in pomanjkanje kadra in stanje, v katerem se je znašel kader ob delovnih pogojih, ki jih ima na voljo, in pa predvsem izpostavili pomen teh družbenih vrednot, na katere ne smemo pozabiti? Mogoče bom nadaljeval s prejšnjim vprašanjem in s prejšnjim odgovorom. Imam majhen, ne drugačen, ampak dodaten pogled. Namreč ta hip tudi več kadra in tudi boljši dohodki ne bi rešili problema. Mislim, pred seboj imamo poklic in videli smo na filmu, ki je prelep. Delo za druge ljudi. In kako je možno, da ti ljudje, pretežno ženskega spola, ker je pač to ženski poklic, od nekdaj tradicionalno, zakaj odhajajo? Gre za vprašanje vrednotenja tega poklica. Kako se v družbi vrednoti. Povedal vam bom anekdoto. Pred leti sem srečal sestro po več letih, ki je bila podobna tej junakinji. Bilo je pa v gledališču, med svečano oblečenimi ljudmi, svečano oblečene ženske, ona enaka med enakimi, in jaz sem zaradi veselja, ker jo zagledam po nekaj letih, sem imenoval sestra, izmislil si bom ime, čeprav vem, kdo je bila, sestra Marija, sestra Eva, sestra Brigita, in njej je postalo nerodno. Ona je se čutila, ali pa sem jaz tako čutil, morda sem narobe čutil, ampak ona se je čutila, kot da sem v tej družbi razvrednotil. Postavil sem jo na položaj sestre in da v svojo sramoto povem, tudi jaz sem mislil, da sem jo razvrednotil.
v tistem hipu, ko je ona zardela, ko je jasno pokazala, ne jo ne imenujem v družbi sestra, ne? Medtem ko seveda ni noben problem v družbi reči doktor, profesor in tako naprej. In to približno, mislim, to po eni strani poveduje tudi, nekaj pove o samozavedanju lastnega poklica, o ponosu, o stopnji ponosa, zadovoljstva s tem poklicom in seveda tudi o pričakovanjih, ki jih vlaga družba. In tukaj bi pač povedal nekaj vzrokov, zakaj se to dogaja in ki niso vsi vezani, seveda so deloma vezani na denar. Najprej, to je poklic, ki se razume od ostale družbe kot strošek. Pri njem je treba varčevati, pri njem je vse preveč, pri njem je preveč zaposlenih, pri njem je treba pritiskati na tiste, da delajo čim več, ker to je strošek. In čim več ti ljudje delajo, večji strošek prinašajo. Več storitev naredijo, več stvari naredijo za bolnike, strošek se povečuje. To je en razlog. Drugi razlog je seveda, da je to ženski poklic. Mi tega ne moremo ubežati. Ženski poklici so družbeno, na nek način, tradicionalno, če se le da kjerkoli, še vedno, čeprav vedno manj, ampak še vedno podcenjeni. In tretja stvar pa je seveda, pogledajte, naslov tega filma je Junakinja. In dejansko gre za junakinjo. Ampak na kakšen način bi ljudje, ki iščemo pa posamične heroje, mi iščemo heroje v športnikih, ampak mimogrede, samo tistih najboljših, ali pa iščemo še bolj herojev bogataših, v milijonarjih. To so tisti, o katerih se piše, razpravlja, prikazuje se jih kot rešitelje naroda, prikazuje se jih na televiziji, v medijih in tako naprej. Tukaj pa imamo opravka s 30.000 heroji. Na kakšen način doseči, da bi ljudje en tako množičen poklic, ne, vsak dan ga srečujemo, vsak dan ga rabimo in da bi do njega čutili to spoštovanje in ta odnos. Rekel bi, mogoče bi kasneje, ker sem zdaj že dolg, malo o tem več povedal, ampak v bistvu smo pri mnogo večjem problemu. Dejansko, ali bo družba sposobna odgovoriti, da bi spremenila, kaj so prave vrednote, zakaj je vredno živeti, kakšni so poklici, ki dejansko pomenijo neko samozadovoljstvo in seveda zadovoljstvo drugih. Če bomo to znali vzgajati, pogledajte, v mojem času so se študenti medicine še zmeraj pogovarjali o teh stvareh, kot se mi danes pogovarjamo. In so se tudi odločali za najbolj naporne oblike specializacij. Takrat so bile nekatere specializacije kot intenzivna terapija, pediatrija, interna medicina, so bile najbolj iskane in najtežje si jih dobil. Danes teh specializacij študente ne zanimajo. Danes jih zanima dermatologija, danes jih zanima ortopedija, danes jih zanimajo poklici, za katere vnaprej sklepajo, da jim bojo prinašali denar. In če mi to kot družba podpiramo, če mi podpiramo, da nam udre ta tržni, profitni odnos v zdravstvo, potem seveda tega problema ne bomo rešili, ker se bomo vsi tako obnašali in tudi sestre, tudi če jih bomo veliko producirali, bojo iskale službe, ki so bolje plačane. In pogledajte, namesto da bi mi rekli, medicinska sestra mora biti res blizu vrha poklica v javnem sektorju, imamo pa zlahka prehitevanje množice poklicev, ki so pravzaprav, ne bom rekel, da niso potrebni, ampak nikakor ne tako pomembni, ki ustvarjajo pravzaprav neke storitve, ki so namenjene potrošništvu. Imamo neke svetovalce, konzultante, PR-ovce, reklamerje, razvijalce, programerje, vsi ti ljudje ustvarjajo nekaj, kar 90% sploh ne rabimo, zato zapravljamo denar in oni so dobro plačani. Medtem ko tisto, kar pa je važno, in to smo pri tem poklicu, jaz vedno trdim, naprimer, ne še to povem, ker sem to že velikokrat zapisal, recimo bolnišnico vodijo medicinske sestre, ne zdravniki. In to se je tukaj lepo pokazalo. Ne? Najlepša hvala. Anita, ste želeli kaj dodati?
Želela sem dodati le nekaj, da tisti, ki mogoče ne veste, po zaupanju v poklice, Slovenci ocenjujejo, pozicionirajo medicinske sestre in reševalce na drugo in tretje mesto, tako se pravi kot poklic, je zaupanje vreden med ljudmi in to je, bi rekla, nek velik obliž na vso tisto delo, ki ga vidimo tudi skozi film, se pravi pogosto marsikaj ne narejeno po pacientu, ker ni časa za to. Želela sem pa še omeniti to, da nove generacije, ki vstopajo v zdravstveni sistem, lahko rečeva gospod bivši minister, da je še vseeno malo tradicionalen zdravstveni sistem, so neke hierarhične norme, še od preteklosti obstajajo. Nove generacije medicinskih sester pa si želijo avtonomnosti, se pravi neke samostojnosti pri delu, tudi prevzemanju večje odgovornosti in ravno zaradi tega ne zmorejo delati v sistemu, kot je zdajšnje. Se pravi, so neke priložnosti tudi znotraj zdravstvenega sistema v zvezi z reorganizacijo dela in pozicioniranjem medicinskih sester znotraj sistema. To sem vas še želel vprašati, ker seveda imate stik s terenom. Na kakšen način lahko rečete, kako se medicinske sestre pri nas spopadajo s stresom, s pritiski, z dolgotrajnimi urami čakanja, z vsem, kar smo videli tu v filmu, s čimer se je spopadala junakinja? To sem se med filmom spomnila, ampak sem vedela, da bom pozabila povedati, tako da hvala, da ste me spomnili. Se pravi, nekaj pa nimamo rešeno, kar se tiče medicinskih sester, imamo in to je supervizija, se pravi, možnost razgovora razbremenilnega po nekem dogodku, tako kot tudi tle v filmu, ki se je praktično za kratek čas zlomila, seveda z neko težkim srcem tudi šla domov. Te možnosti, se pravi, sistemsko nismo uredili do sedaj. Zdaj bomo urejali sami kot strokovna organizacija preko dodatnih znanj in bomo izobraževali supervizorje, se pravi, da bomo ponudili možnost nekega trenutnega, bi rekla, trenutne pomoči, bi pa to potrebovali, tako kot za policiste, vojake, reševalce, se pravi v celotnem sistemu to imeti tudi urejeno. Hvala. Martina, vas lahko vprašam, kar se tiče samega položaja v bistvu in pa situacije, ki nas čaka v prihodnjih letih. Tule smo videli na koncu napis, kakšna naj bi bila slika leta 2030 v Švici. Imam občutek, da tukaj med Švico in Slovenijo, kot na marsikaterem drugem področju, ni večje razlike. Kako sami vidite v bistvu prihodnost zdravstvenega osebja v Sloveniji? Bomo lahko zgolj v Sloveniji pokrili z kadrom vse potrebe? Ali lahko tukaj vseeno pogledujemo že preko meja in koliko ima to sploh smisel? Odprli ste perečo temo, namreč zdravstvena fakulteta kot največja izobraževalna inštitucija za zdravstvene delavce, 8 poklicev izobražujemo, za 5 od tega edini, nima ne kadrovskih, ne prostorskih, ne finančnih zmožnosti, da povečamo vpis za enega samega študenta. Pri nas težko najdem kolege, ki bi bili 100% obremenjeni. Ne bom zdaj razglabljala, kaj to pomeni. Skratka, mi nimamo nadur. Mi ne delamo 8 ur, včasih 2 uri, včasih 10, včasih soboto, nedeljo, ampak enostavno smo preobremenjeni. In dokler ne bomo, oziroma bom rekla, ne bodo začeli tega problema pomanjkanja medicinskih sester reševati na nivoju države, ne ministrstva, ministrstvo je že prenizko, ne bomo prišli nikamor, ker sem prepričana, da razen privat, kakšne visoke šole, fakultete, ki so financirane na drugačen način kot konkretno naša fakulteta, si enostavno ne moremo privoščiti povečanega vpisa. Kako lahko tu na tujino računamo? Če lahko jaz povem, ker se pri nas v naš register zdravstvenih delavcev vpisujejo tudi tujci, približno 100 jih vpišemo vsako leto in še to so ljudje mi rečemo iz Zahodnega Balkana, se pravi Srbija, Makedonija, Bosna in tudi Hrvaška, prihajajo mladi, zagreti ljudje, zelo hitro se naučijo jezika in brez tega seveda ne morejo v zdravstveni sistem stopiti.
sem pa jaz načeloma, pa zaradi tega sem bila tudi že kje kregana, a ne, proti temu, da bi pričakovali množičen prihod tujcev, tisoče medicinskih sester z avioni in ne vem, kakšna ideja je bila. Prvič zaradi tega vlečemo ljudi iz njihovega zdravstvenega sistema in tle nas tudi Svetovna zdravstvena organizacija skozi neki kodeks etike opozarja na to, da o teh neetičnih potezah in seveda ta denar vložiti v domače ljudi. To je moj odgovor, vložiti v domače ljudi in bojo tudi ostali v sistemu. Nekaj malega, okoli 1000 jih imamo tudi okoli, se pravi, delajo v Avstriji, Italiji, blizu meje, so dnevne migracije velike, tudi te bi lahko bom rekla, z bolj razbremenjenim zdravstvenim sistemom pripeljali nazaj. Hvala, gospod Keber. Mi bi spet še malo drugače to vprašanje obrnil. Samo pazite na mikrofon. Je 2 milijona, ampak Italijanov je pa ne vem, Mikrofon bliže. 30krat po 2 milijona. In če vzamemo te 2-milijonske enote in če vzamemo, da je to zelo številčen poklic, potem je logično, da moramo sami in da smo tudi sposobni sami poiskati pripadnike tega poklica, seveda, če mu bomo ustvarili pogoje, da bojo ta poklic imeli radi in da ga ne bojo zapuščali. Ravno obratno, če se bomo mi začeli truditi, da bomo dobili, pa zdaj, da ne bi me kdo razumel, da sem protimigrantsko ali imigrantsko razpoložen, ampak če bomo mi začeli uvažati cenejšo delovno silo, bo s tem država dokončno sporočila, da hoče zdravstvo razumeti kot strošek, ki ga je treba zniževati, ki ga je treba morda pretežno privatizirati in prepustiti seveda pacienta, ki ne morejo plačevati, seveda delu, kakršnokoli bo. To pomeni negativno selekcijo za poklic, v katerem bi morali biti čim manj negativne selekcije. To pomeni veselje do tega dela, veselje do altruizma, do empatije, do tega, kar nas pravzaprav dela ljudi, ker mimogrede ne mara biti patetičen. Ampak a ni lepše delati za ljudi in dobiti zadoščenje, kot ga je imela ta sestra, ko se je vračala domov, kot pa ustvarjati nek denar in si ga kopičati in kaj? In si potem kupiti uro za 40.000 evrov. Tako da odgovor je v tem, mislim, morda je utopičen, ampak edini odgovor, ki ne velja samo za medicinske sestre, velja za učitelje, zelo pomembno, velja za vzgojitelje, velja za negovalce, velja za gasilce, velja za mnoge druge. Čemu je pomembno, zakaj je potrebno, da razmišljamo, da ti ljudje, zato ker neki gospodje tam morajo imeti 10krat večjo plačo, morajo imeti oni 10krat nižjo plačo. Zakaj ne bi to prerazporeditev dodane vrednosti, kot temu rečemo, prerazporeditev BDP-ja ali pa bogatstva, ki ga ustvarjamo, a je res pomembno, da če bomo slučajno povečali medicinskim sestram plače, potem bo to pomenilo apel vsem drugim, ja, mi moramo pa zdaj še bolj odskočiti. Ne? Če so one napredovale, mi moramo pa še 2krat bolj. Ne, te stvari, in govorim zlasti o tem srednjem razredu, če ga tako imenujem, ne? Minkrede, pa ne maram medicinske sestre potisniti nekam v tej hierarhiji, ampak potrebno je torej spremeniti poglede na pomen poklicev, na to, kaj delajo in kaj je v resnici vredno. S tem se mora pa začeti. Jasno je, da to ne more biti čez en dan, ampak če bomo družbeno gojili ta govor, če se bomo o tem pogovarjali, če bomo skušali preprečiti, da nam kažejo te, bom rekel, vulgarne, prostaške milijonarje, ki se hvalijo s tem, kako so iz nič ustvarili, mislim, pa niso ustvarili, premetavajo denar, največkrat naš denar. Mislim, ampak do tega bo pač moralo nekoč priti, ne govorimo samo o Sloveniji, govorimo o svetovnem primeru. Ker če mi, in zdaj se pa začenjamo pogovarjati, seveda, o razvoju ali o odrasti, kot jo pravimo. A je res cilj vedno večji razvoj, vedno večji dobički, ki grejo vedno v manjšo število rok, tisti, ki so najbogatejši, ali moramo razmišljati o tem, da lahko ljudje živimo zelo dobro, kakovostno, z bistveno manj denarja, samo razporediti ga moramo drugače, pa ne gre, kot sem že rekel, samo za denar, moramo tudi priznati vrednost našim soljudem, tisti, ki z nami ustvarjajo. Najlepša hvala. Izvolite, Martina.
Zanimanja za poklic je dovolj, konkretno za medicinske sestre oziroma za vse zdravstvene poklice. Dokler se na zdravstveno fakulteto prijavi na razpisna mesta tudi do enkrat več kandidatov, kot jih lahko sprejmemo, torej je interes. Tisti, ki imate otroke teh starosti, ko se vpisujejo na fakultete ali pa mogoče vnuke, veste, kaj pomeni 98 točk, da prideš na želeni poklic, ali pa, ne vem, babištvo 95, fizioterapija 96, torej interes je, pozneje se nekaj zgodi, delovni pogoji. Je pa tako, da smo tudi pooblaščena inštitucija za nostrifikacijo diplom iz tujine in moram reči, da drastično naraščajo. Naše komisije, vsak oddelek seveda ima svojo, dejansko to počnejo na mesečni ravni, bom rekla tudi 5, 6, 7, sicer mnenje, ne dajemo nostrifikacije, ampak mnenje potem za ministrstvo. Torej je pritisk iz tujine vedno večji. Preden vas vprašamo občinstvo tudi za kakšno vprašanje ali mnenje, gospod Keber, kaj lahko, seveda, še zadnje vprašanje, preden damo občinstvu, kaj lahko v bistvu politični odločevalci sploh naredijo, da bi bili pogoji boljši? Slišali smo, ministrstvo je do neke mere že, ampak na kakšen način lahko v bistvu kot sistem poskrbimo, da bo boljši in hkrati glede na to, da seveda ste tudi sami zelo aktivni v civilni organizaciji Glas ljudstva, kako lahko civilno-družbene iniciative doprinesejo k oblikovanju močnega, trajnejšega zdravstvenega sistema? Jaz mislim, da trenutne družbene razmere, tako pri nas kot v svetu, niso dobre za vrsto rešitev, ki jih mi danes predlagamo. Razpravljajo o zniževanju davkov, kaj to pomeni, siromašenje socialne države, manjša količina denarja, ki bo na voljo in tako naprej, preusmerjene denarja nekam drugam in tako naprej. In tudi te vrednote, o kateri sem govoril, ki podpirajo popolnoma nekaj drugega, to pomeni, da sem pesimist pri vprašanju, ali lahko politika spontana sama od sebe kaj naredi. Politika si samo želi, in to se spomnim celo še iz prejšnje države, ne samo iz zdaj, ki se je pa obrnila v neoliberalizem. Pustimo zdravstvo čim bolj pri miru, pa potem bomo videli, a bo izvozila ali ne bo izvozila. Recimo lahko vam kot anekdoto povem moj pogovor z enim od še zmeraj živečih zelo pomembnih ljudi v zdravstvu, ki je rekel, mi moramo zdravnike, mislil je takrat zdravnika, ampak velja pa tudi za druge zdravstvene delavce, mi moramo število zdravnikov držati čim manjše, zato ker čim več zdravnikov, toliko več denarja porabimo. Ker je več storitev, je več dela, ki ga oni ustvarjajo in tako naprej. Skratka, politika sama po sebi ne bo naredila nič. Tudi če obeta, seveda nočem reči črno-belo, čisto nič, ampak kolikor se da malo, da bo to brbotanje ljudi, zaposlenih v zdravstvu, zadrževalo. Tako da jaz dajem upanje na civilno družbo, na delo, na ustvarjanju novih vrednot, ne vem, kako naj vam rečem. Ljudje se moramo spremeniti pri pogledu, a je res naš cilj, da bomo v prihodnosti, ne vem, imeli uro za 40.000 evrov. Mi je všeč, da ste pesimist glede politike, ampak optimist glede prihodnosti in stanja. Zdaj pa mislim, da je tudi že kakšno vprašanje. Že 3 roke, bomo kar tamle začeli. Izvolite. Zdaj pa deluje, ja. Tisto, kar bi dodala, kar je bilo opaziti v filmu, ta aktivacija pacienta, informiranje pacienta. Če ste opazili, koliko enega dela je imela medicinska sestra s tem, ker pacienti niso imeli ustreznega pogovora z zdravnikom, ki je nekako začetni pogovor, ko se odpre tista skrinjica, kaj pa z mano je, da lahko potem tudi medicinsko sestro kaj vpraša. To je ena stvar.
Druga stvar, o kateri bi rada rekla, da mi imamo mednarodna priporočila. Za takšen oddelek, na katerem je delala ta medicinska sestra, bi ona lahko imela 4 paciente. Zdaj pa premislite, koliko pacientov je ona imela. Se pravi, tako Svetovna zdravstvena organizacija kot Združenje za varnost pacientov so leta 2018 napisali mednarodna priporočila. Vsi jih imamo, OECD jih pozna, vendar se ne upoštevajo v praksi. Ne? Kar se pa tiče slovenske raziskave na področju dela medicinskih sester, in sicer so bile vključene medicinske sestre internističnih in kirurških oddelkih, neintenzivnih oddelkov. Plača sploh ni bila statistično značilna v zvezi z njihovim zapuščanjem poklica. Na prvem mestu so bili delovni pogoji, takšni, kot ste jih videli tukaj. Na drugem mestu so bili vodje, njihov odnos do sporočenih problemov in reševanje problemov, ki jih imajo pri delu s pacienti. Na tretjem mestu pa je bilo medpoklicno sodelovanje, se pravi sodelovanje z drugimi člani poklicnega tima. In jaz sem tukaj opazila to ignoranco zdravnikov, ki se niso ukvarjali s pacienti. Seveda so bili obremenjeni, cel dan so bili v operacijski, ampak gospod je bil 6 dni že v bolnici, pa še ni dobil povratne informacije. Ne? Tako da problematika ni toliko povezana z denarjem, kot z razumevanjem te poklicne skupine, vloge te poklicne skupine in tudi medsebojnega, medpoklicnega spoštovanja. Jaz sem ga v svoji karieri 29 let na Onkološkem inštitutu Ljubljana zelo veliko izkusila, predvsem tega medpoklicnega nespoštovanja. Ti si pa samo sestra. Kaj boš pa ti govorila? A zdaj bi pa bila sestra rade direktorice bolnice. Ne? Profesor Keber reče, ja, sestre vodijo oddelke bolnišnice, ne? Njegovi kolegi pa rečejo točno to, ne? Kar vemo, kar je že marsikatero od nas izkusila. Tako da na večjih področjih je potrebno pristopiti k prepoznavnosti poklica. Hvala. Če smem tole komentirati. Seveda. Poglejte, to danes namreč nismo rekli. Ta film je jasno pokazal, kako zahteven je ta poklic, kakšno profesionalnost potrebuje, kakšno izurjenost, ampak ne samo to, kakšno odgovornost morajo sestre razumeti in jo prevzeti nase, torej ta odgovornost, ki jo ne moreš oceniti z denarjem, ampak ta odgovornost leži na ramenih sester in seveda kakšne osebe morajo biti, koliko empatije, sočutja in vsega ostalega morajo imeti, posedovati, vsebovati, da lahko zdržijo paciente, ki so lahko zelo različni. Mi o odnosu pacienta, tudi tukaj bi lahko govorili 1 uro, odnos pacienta in sestre, v obe smeri, ne samo v eno smer. Ampak vse to prikazuje, kako je to silno zahteven in zato seveda znatno odrinjen poklic. Ne? Hvala tudi za komentar in imamo Rinka vprašanje. Klemec. Jaz se oglašam, drugič sem gledala film, namenoma sem prišla še enkrat, ker sem tudi mogoče to zdaj ni kritika, ampak pričakovala vsebinsko malo več diskusije o samem filmu. Seveda je to, treba se tudi politično zmeniti, pa še kje, čeprav teh forumov političnih je zdaj veliko, kaj bomo dosegli pač pri tem pomanjkanju medicinskih sester, bi se pa rada v to esenco, v ta etični vidik filma bi rada opozorila, čeprav mi je žal, da so praktično kolegice, ki delajo v kliničnih okoljih, zapustile, če so bile, ne, jaz sicer na to ne moramo vplivati, ampak vendarle, o čem govorim? Govorim o tem, kako je perfektno prikazana vsebina dela medicinske sestre v luči poklicne etike. Iz tega bi se lahko cele generacije učile. To je film, ki bi ga lahko na fakultetah vrteli kot dejansko, kaj se iz teorije etike skrbi, torej ne, te mehke etike, kaj se da naučiti. Pustimo zdaj deontološko pa etiko dolžnosti, ki jo prakticirajo zdravniki. Ampak ta skrb, ki jo je ta medicinska sestra izkazovala od začetka do konca, tisti, ki malo bolj poznamo kodeks poklicne etike, bi lahko našli v vsakem načelu nekaj, kjer se je ona definitivno znala ali naučeno, ali torej zato, ker je to študirala, ampak predvsem pa tudi spontano odzivati na izzive, na etične izzive, torej ne samo pacientov, tudi sodelavcev in sodelavk. Namreč, ko pogledamo v to drobovje, kako je ona komunicirala.
ali pa sploh ni komunicirala, na kaj se je odzivala. Kako je zapela s to pacientko, dementno. Torej, to je tisto, kar najbolj šteje. Kako je gospodu, ki ni imel nobenega časa več s tistim kužkom, mu o kužku govorila. To je bil za njega ključen problem, je bil ta kuža, kam bo šel. Torej, to je ta širok balon, široka marela, ki jo odpremo medicinske sestre v odnosih s pacientom. In pa kako je znala biti v pravem času tiho, in v pravem času spregovoriti. Pustimo zdaj to uro, dodatno je film totalno počel, ampak tudi tega gospoda je zresetirala v tem smislu, da je začel razmišljati o svojem življenju, ki mu je preostalo. Torej, ta vidik sem želela malo pokazati, prav šolski primer filma, ki bi ga dejansko lahko vrteli tudi po fakultetah, pa še kje. Hvala lepa. A lahko jaz vam zastavim vprašanje? Seveda. Ali je možno, da ta film pride naprimer na televizijo in ga v nekem dobrem terminu večkrat predvajajo, seveda za ustrezno predpripravo in propagando. In seveda drugo vprašanje, tistih pa nimava tukaj, a bi ga televizija sploh hotela vzeti, da bi ga vrtela. Jaz zdaj govorim kot nekdo, ki že nekaj časa nima stika z RTV Slovenija, ampak sem prepričan, da bo ta film v zelo kratkem času na RTV Slovenija, zato ker gre za vrhunski izdelek in ponavadi, ko govorimo o tem, kje te filme lahko vidimo, ko zaključijo kinematografsko pot, je to kar na nacionalki. Nisem pa najbolj prepričan, da bo opremljen s takšnim pogovorom, kot ga imamo danes. Žal. Aha, tamle imamo še eno roko, izvolite. Ja, Igor Ravnik, sem upokojen zdravnik, otroški nevrolog, Dušan, tole zadnji predlog sem vzel iz ust in upam, da bo uspelo in večkrat, da se bo tudi ponavljalo. Morda pa včasih so imeli na televiziji tudi filme z diskusijo. Tega zdaj ta že televizija nima, v Kopru pa Mariboru se pa doseže večkrat lahko kot predlog. Zdaj seveda, če bi komentiral tole, ne morem najprej verjeti, da je to v Švici lahko, taka kadrovska zasedba. Drugič, da ni nobenega stažista, v nekem angleškem sistemu bi bil na oddelku stažist. Jaz govorim iz izkušenj otroškega nevrologa, ki nisem dežuril za bolezni do 7 let, pa ne več, sem pa dal skozi vso medicino in intenzivo kot bolnik. Tako da vem, kaj to pomeni, to včeraj zjutraj na intenzivi sestra kliče zdravnika, ki je v operacijski ravno končal, da bo prišel gledati križno probo, ker je pacientu slaba situacija. V naši medicini manjka v celi verigi sistem house officer, se pravi mladega zdravnika, ki mora biti pa v vsakem trenutku za tako stvar. Ampak to, kar sem pa hotel sicer reči, nasploh govorimo tukaj o medicinskih sestrah. V bistvu pa tako pri zdravnikih so najbrž velike razlike. Ali vemo, na katerih oddelkih, odkot odhajajo, v katerih krajih, iz katere stopnje intenzivnosti. Tako kot pri zdravnikih, recimo za otroško nevrologijo, ne dobijo mladih, jih je pa na nekem drugem oddelku polno docentov. Zato, ker delajo delo, ki je labor intensive, dosti manj labor intensive. V Angliji, ko sem bil, je bil pojem labor intensive en od ključnih opisovalnih, torej elementov opisovanja nekega dela. In so oddelki bili kadrovani tudi glede na to, koliko je to delo zahtevno. Tako da bi rad vprašal vse 3 goste, pa še koga, ali danes konkretno se delajo kakšne raziskave v Sloveniji in se ve, na katerih oddelkih in zakaj ljudje zapuščajo. Jaz vem, da na pediatriji, ko so odhajali, so vsa ta vprašanja vedno ostala v direktorjevem predalu. Se pravi, ugotoviti, zakaj gredo in kaj se da storiti. In drugo, pred kratkim je umrl zelo spoštovan naš kolega Alojz Ihan, ki, če se prav spominjam, enkrat v eni svoji kozeriji, ko je bila debata ob tem, da naj bi uvedli obvezno vojaščino po nekaj mesecev, pa je predlagal neko obvezno delo za družbo in naj se grejo eni ljudje učiti nege, eni ljudi naj se učijo koristnih reči, ki se bi lahko zgodile v družbi ali v katastrofah. Mislim, ko bi ljudje to spoznali, bi tudi ta poklic verjetno drugače cenili, drugače se pa strinjam, Dušan, ampak dolgoročno je, ko bo kapitalizma konca. To se bi pa lahko naredilo tudi že prej.
Najlepša hvala za vprašanja in mnenja. Ja, po mojih informacijah je največ odhodov iz intenzivnih nek in terapij, ker je tudi največ obremenitev hemato-onkoloških, se pravi teh ta najhujših oddelkov, tudi pediatričnih intenzivnih strok, kjer so vsi ti pritiski, ne govorim zdaj samo o delu, ampak tudi psihični, dost veliki. Jaz upam, da delajo kakšne, temu rečemo, izhodne intervjuje, zakaj ljudje odhajajo, tako pač bi bilo tudi, ne, včasih jih niso, pa tudi verjamem, da jih marsikje ne delajo. Pa še eno vprašanje je bilo, to, kar ste rekel, družbeno koristno delo, to glede vojaščine, se je pa to sem še hotela omeniti, da se ta prepoznavnost poklica zelo povečala v družbi v času korone ali pa v obdobju po covidu, kjer so bili milijarde denarja znotraj Evropske unije namenjeni ravno zdravstvenim sistemom v vseh evropskih državah, ampak je vojna v Ukrajini ves ta denar požrla. Tako da se danes o vlaganju v medicinske sestre znotraj teh sestankov v Bruslju več sploh ne govori. Sam to sem hotela povedati, bil je pa namenjeno, milijarde so bile namenjene. Gospod Keber? Ja, največ obstaja male razlike, zakaj odhajajo zdravniki in zakaj odhajajo medicinske sestre. Pri medicinskih sestrah smo slišali, gre največkrat za pogoje dela. Je pa še en pomemben razlog, ki smo ga tudi že danes slišali, odnos zdravnikov do medicinskih sester. Spet vam lahko postrežem z eno anekdoto. Nekoč, ko sem bil v kliničnem centru direktor, sem vodil neko delegacijo tujcev po kliničnem centru in takrat smo jim seveda hoteli, tako kot mala razvijajoča država, kazati, kakšne naprave imamo in kako smo dobro opremljeni, in oni so mi na koncu, pazite, 2 obiska sta bila, na koncu obeh obiskov so mi rekli isto, samo da sem pri drugem molčal, pri prvem sem jih pa še vprašal, zakaj pa to, namreč rekli so kaj, ja, vse prav čudovito, krasno, ampak odnosi med vašimi zdravstvenimi delavci pa niso dobri. In potem sem rekel, kako pa je to možno, se niste z nikomer govorili, saj smo samo hodili po hodnikih. Je rekel, ja, saj smo videli iz telesne govorice. To rad ponavljam, jaz si želim, da sem že toliko star, da je to zdaj drugače, ampak kljub vsemu povem kot vzorec. Odnos, ki je pri nas avstro-ogrski, lahko bi rekel, da to dejansko temelji na tistih, bom rekel, prastarih oblikah podrejenosti, ampak nekaj popolnoma atavističnega, to, kar je absolutno treba spremeniti. No in seveda, jaz mislim, da bomo v prihodnosti imeli več delovne sile. Poglejte na vse zadnje, kaj nam obeta umetna inteligenca. Ogromno delovnih mest se bo spraznil, ampak ne pa medicinski sester. Še dolgo ne. In jaz mislim, da bo prihajalo do velikih premikov. In da prihodnost v tem smislu pa le ni tako črna. Lepo slišati. Tam imamo še eno roko, če dobro vidim, pa potem še tukaj v drugi vrsti. Ja, Slavica Ravnik. Jaz sem dala čisto vse poklice oziroma vse. Srednja medicinska sestra, višja medicinska sestra, potem sem šla pa ven iz tega poklica, ker mi je bilo dost. In eno bi povedala najprej, ko govorite o pogojih dela. Mislim, da je že kar nekaj časa v družbi sami se govori o kvaliteti življenja. Kvaliteta življenja je postal nek simbol nečesa, kjer naj bi bila to vrednota. Ja? In jaz mislim, da mladi ljudje, pa ne zdaj čisto najmlajši, ampak že kar bi rekla nekaj desetletij, so vzgajani tudi v tem, da hočejo imeti kvalitetno življenje in da hočejo imeti tudi privatno življenje, v katerem lahko vzgajajo normalno svoje otroke. In med medicinskimi sestrami se velikokrat zgodi ta prelom, ko si začnejo ustvarjati družine, ker enostavno to ni združljivo. Pa naj bo tukaj en altruizem ali ne vem kaj. Pri tej sestri, tisto, kar sem jaz v filmu videla, je v bistvu ena mizerija v
izkoriščanju, popolnem izkoriščanju človeških zmogljivosti. Že sam vstop te medicinske sestre v ene kletne prostore skozi ene katakombe do svojih omaric, kjer se preoblači, to je tako, kot ljudje za tekočim trakom tistih, ki jih ali pa ne vem kje, ki jih pošljajo preoblačati v te prostore. Že tukaj je štart. Ja? Potem pa naprej gor, kar smo videli, je to za mene brutalno izkoriščanje. Ona je v bistvu čist ves čas na robu izgorelosti. Je pa prikazujejo jo pa kot bistronko osebo, ki se pa pravzaprav tudi odnos družbe do bistronko osebe, ja super, ne, tako kot do perfekcionizma. Perfekten, ne, ta vse zmore, je močen, je ne vem kaj in tako naprej. To je vse skupaj ena velika prevara. Skozi to, kar sem jaz šla, sem opazila dejansko, kar je doktor Keber tudi rekel, izrazito nekvalitetni odnosi v timih. Ne. Saj se reče, da mi pravzaprav ne znamo v timih delati, ne vem, ne bom v to zdaj šla, ampak je problem timsko delo in spoštljiv odnos. Kar sem jaz razmišljala o tem, ker sem šla srednja medicinska sestra, pa višja medicinska sestra, zdaj imajo še, jaz sem šla pol na druge fakultete, kje je zdaj plafon, kje se lahko človek še razvija. Jaz mislim, da mladi ljudje rabijo, da imajo odprt ta plafon, tudi ko vstopijo v svoj poklic. Ampak ne, tukaj se je medicinsko sestro vedno nekam pospravilo in tam naj bi ostala. Ja? Čeprav je za mnoge stvari, pa ne samo v intenzivnih oddelkih, tudi na drugih oddelkih, internističnih in tako naprej, medicinska sestra bila ves čas s pacienti, ko je zdravnik lahko se zaprl v svojo sobo, pa magar svoj doktorat delal tam ali karkoli. Mislim, to je nekaj, če je bilo pa treba, se ga je poiskalo, včasih zelo težko in tako naprej. Ampak to je tudi naslednja tudi zgodba med tem, koliko se njej medicinski sestri da v bistvu odgovornosti, da ona intervenira lahko in tako naprej in sploh je na prvi frontni črti, istočasno se jo pa ne ceni. Ne? Jaz se sprašujem samo še to, zakaj se toliko časa vztraja na teh nazivih. Medicinska sestra, za moje pojme, dodatno poglablja ta pejorativni odnos. Zakaj imamo še zmeraj medicinska sestra naziv? A je to res edina varianta na tem svetu, kar obstoja? Zakaj bi se moral nekdo, ki je doktor Keber je pravil, da ste opazili, da se je čutila pravzaprav devalvirano na nek način med ostalimi. Ne. Saj so lahko, ker so sestre bile tudi naučene, da so lahko tudi ponosne nase, ampak to je bilo tako umetno ustvarjeno. Ne. Tako da tudi jaz sem se zelo o tem spraševala, zakaj še vedno medicinska sestra. Za moške se je rekel medicinski tehnik in potem si pogledal, imeli smo mi zelo kvalitetne srednje šole, kjer je bilo veliko dobrih profesorjev iz medicinske fakultete, ki so nas učili in zdaj rečeš, če je to ta stopnja, kjer se je izučilo medicinske sestre, za negovanje, za nego, ne, na različnih stopnjah, glede na oddelke in paciente. Potem si šel pa na višjo šolo in moj vzor so bile, zato ker sem šla in želela iti naprej, sestre, ki sem jih videla na pediatrični kliniki. Te sestre so dejansko delale samo tehnične posege. In to zahtevne tehnične, visoko zahtevne tehnične posege. Potem se je pa zgodilo to, ko sem še drugje delala, da se je to vse pomešalo. In potem so ena in ista oseba je morala delati in nego in visoko tehnične zahtevne posege in to vse v isti osebi. Mislim, to meni ne gre. Zdaj bo pa dovolj. Najlepša hvala za mnenje. Ja, dejansko bi bila lahko to debata, ki bi jo imeli še kar nekaj časa, tukaj imamo pa še eno vprašanje v drugi vrsti, ki mislim, da bo tudi najbrž zadnje, glede na to, da smo že kar dolgi in da bo še en film sledil. Kar izvolite. Rada bi povedala, da sem imela veliko srečo, da sem delala v timu
Leva Milčinskega, ki je bil po mojem največji humanist med slovenskimi psihiatri. On je, veste, osebnost tistega, ki tim vodi, odloča o tem, kakšni so odnosi med člani. To je bil multidisciplinarni tim, on je prvi psihologe, socialne delavce in tako naprej pritegnil v tim in odnosi so bili enakopravni in vsem nam je omogočal, da smo na svojem področju lahko delali. Druga moja lepa izkušnja je bila Jasna Župančič Kmet od Otona Župančiča Čirka na otroških oddelkih infekcijske klinike. Tam smo imeli skupne sestanke, zdravnice, medicinske sestre, biokemiki, kaj pa vem kaj, vse osebje, razen moram povedati, en sam moški zdravnik ni nikoli prišel na ta sestanek. Mi smo skupaj sedeli, skupaj z učiteljicami, vzgojiteljicami in se pogovarjali, kako bi humanizirali življenje otrok v bolnici. In jaz sem enkrat privlekla ene dance tja in so rekli, da še niso na svetu videli, da bi zdravniki skupaj sedeli s temi ostalimi profili. Torej, so res posamezniki, ki so luč, kamor naj bi šli. Da ne bom predolga, bi samo rada na tole od dr. Ravnika se odzvala. Veste, jaz trdno verjamem, da bi mladim ljudem bilo zelo koristno kakšno delo v družbeno koristno delo, no. Pa ne za zapornike, ampak za mlade ljudi, da bi spoznali poklice, da bi spoznali, kako recimo v domovih za stare, v bolnišnicah, v vrtcih, kaj pa vem, se povsod se da najti delo. Veste, jaz sem tako stara, da sem po drugi svetovni vojni delala v mladinskih delovnih brigadah in meni je za vse življenje ostalo spoštovanje do fizičnega dela. In to je tisto, kar bi jaz naši mladini danes priporočila. Jaz imam neskončno lepe spomine, kljub žuljem in ne vem kakšnem nočnim izmenam, neskončno lepe spomine na tiste čase po drugi svetovni vojni. Najlepša hvala za vaše mnenje oziroma za vaš komentar. Jaz sem prepričan, da bi to novo generacijo zagotovo lahko premaknili tudi s takšnimi pobudami oziroma na takšen način dali vedeti, kaj pravzaprav, koliko sreče prinese dober občutek, ki ga narediš in dobro delo, ki ga narediš za drugega. Glede na to, da smo v dobi individualizma, kjer je mladi generaciji dokaj vseeno za kogarkoli razen za njih, je to mogoče nekaj, k čemur lahko stremimo. Hvala za vaše mnenje. Še zadnja priložnost za vprašanje, če sem slučajno kje kakšno roko spregledal. Okay. Potem pa mislim, da smo bolj ali manj odgovorili na vse. Je pa, tako kot ste moji sogovorniki že na začetku rekli, najbrž, da ena nočna izmena bi nam prav prišla, da bi lahko predebatirali vse, kar bi danes morali izreči. Še enkrat najlepša hvala, Anita Prelec, Martina Oder in Dušan Keber, da ste bili naši gostje. Hvala seveda tudi vam za današnji obisk in prijeten svetovni dan zdravja vam želimo še naprej. Hvala.